Ja, meteorološko, tako meni skupaj s tobom odnesemo vento, prosto ker vnutri ne deluje. In vse, kar moramo delati, je gledati kamen in se slediti navodilom na legendi. Če pridemo ven in je kamen moker, pomeni, da je deževalo. Če pridemo drugi dan ven in je kamen suh, pomeni, da je deževalo ni bilo. Če pridemo na spet naslednji dan ven in je pod kamnom senca, pomeni, da si je sonce. Če te sence ni, pomeni, da sonce tudi ni sijalo. Če pa pridemo ven in kamen iščemo in ga ne najdemo, pomeni, da je megla. Jaz se to tako mednarodno fok naredim. Če pa kamen niha, pomeni, da piha. Če pa kamen ful niha, pa pomeni, da ful piha. Kot pa danes vidimo, pa je zunaj sončno, lepo in brez vetra. Ura je isto kot včeraj po takem času, vi gledate poročila, z vami pa sva Darjan in Marjan bez lic. Ste že mislili, da nič ne more več rešiti našega sveta? Potem ste se motili. Predstavljam vam slovensko Catwoman ali super naginjo Cat Mačkico. Končno bom lahko mirno spal. No, da ne bomo s drugimi novicami. Kot vsi vemo, so razmere med Ukrajino in Rusijo še vedno napete. Z terena se najavlja Igor, po srcu komunist. Igor, kakšne so razmere? Lep pozdrav vsega Ukrajina, kjer so razmere še vedno zelo ostre. Po včerajšnji javnomnenjski raziskavi smo izvedeli, da mnogo ljudi skrbi za Ukrajino in njegovo boj, pač ukrajinsko vojsko. Ker je ruska vojska dosti bolj opremljena, ima več izkušenj in Rusi so celo izjavljeni, da tudi če se Amerika neposredno vmeša v pomoč Ukrajini, da so še vedno lahko uspešni. Hvala, Igor. V današnji oddaji pa se sledijo novice iz sveta športa. Znaj pa se tudi prav posebna gostja Danica. Vse to pa še po glasi. Če zadev bi jackpot, ja bi debi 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 dom. Skodelca mama z Bogom brez krbi, če bi bil bogat. Prepustil bi se lajfu, ja bi debi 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 dom. Muska, bejbe, friend in pršut, vsak dan do jutra njihur. Euro jackpot, vsak petek najmanj 10 milijonov evrov, še veste kako bi jih porabili. Pozdravljeni, sem astrologinja Tiara. Prijatelji me kliče tudi Levinja Tiara, ker vedno vem, kaj hoče. Ste v zmedi, ne veste kam in kot vas zanima vaša prihodnost. Potem je Astro TV pravi naslov za vas. Pokličite 0800 90 5000 in zaupala vam bom vašo prihodnost. Just close your eyes, Rosalinda, and fly! Že smo nazaj po poročilih in čas je, da našo besedo prepustimo naši športni novinarki Polonci Džeko. Samir Handanović Junior je postal najboljši ptujski golman. Naj bo še tako močan strel, on ga bo obranil. Več v prispevku.
profesionalni tekačici na dolge proge Zdenki Pajnik se je zgodila nesreča. Verjemite, gre za dogajanje posneto po resničnih dogodkih iz leta 2010. Pa poglejmo. In še za vse tiste, ki bi radi postali fuzbaleri. Pričenja se namreč tečaj za bodoče fuzbalere. Dajmo mačkice, ajde, ajde! Pozdravljeni fuzbaleri na tečaju za bodoče fuzbalere. Pot, da postanete fuzbaleri, je težka, teren je spolzek, igrišče je mokro. No ajde, malo ogrevanja, da si ne bo kdo kaj naredil. Okej, da vidimo igro. Če bi radi postali pravi fuzbaleri, imeli hitre automobile, lepe ženske, do znarja, pa to vse je to pravi naslov za vas. Če se danes zamudili, naj vas opomnim, da jutri je zadnji dan kuhanja enolončnic na žlico, saj je čas za vašo seksi danico. Lepo pozdravljeni. Še pred kratkim je bil tukaj veliki traven in že je k nam prisopihal rože. To je čas, ko ptički pojejo in rožice cvetijo. Starši v tem času na to radi reče otrokom. Jej, sine, da boš debel, pameten, itak nisi. Tudi meni je oče dejal. Bog vsakogar na svetu z ničim obdari. Ščine tebe, vidi vsa vas. Pa pustimo šalo ob strani. To je bilo za danes vse. Fantje moji, vi pa še naprej ostanite tako navihani. Jaz pa se zdaj od vas poslavljam. Nasvidenje. Adio. Čau. Auf Wiedersehen. Naš kanal lahko spremljate že dolgih 9 let. In v teh 9 letih se je dogajalo ogromno vsega. Ustvarjali smo veliko spominov, smo se veliko smerjali in sklenili prijateljstva, ki bojo ostala večna. Več pa v naslednjem prispevku. Around to all our friends, we can breathe in.